Lepo pozdravljeni. 4 milijone evrov je lepa vsota denarja, posebej, če lahko z njimi razpolagaš brez nadzora. Tako visok je letni proračun študentske organizacije Ljubljanske univerze. Zato je seveda pomembno, kdo sedi v študentskih organih in tudi zato se je pretekle dni v naših hramih učenosti ob študentskih volitvah dogajalo marsikaj. Študentkam so slikali zadnice, jih utipavali, nagovarjali k hitrim srečanjem na WC-ju, posredovala je tudi policija zaradi domnevnega davljenja. O nekaterih dogodkih imamo tudi ekskluzivne posnetke. Darja Tibaut-Ciringer. Kaj ameriške volitve, nespodobno vedenje, podtikanja, spolna nadlegovanja? Vse to imamo pri nas. In to, kar med študenti v Ljubljani. Petek, policijska postaja v centru Ljubljane. To je pet študentk filozofske fakultete. Pravkar so ovadile študenta, ki jih je spolno nadlegoval. Drugega so ovadile že dva dni prej. Sem smo prišle zaradi nadlegovanja, zasledovanja, tudi otipavanja. Nas je bilo vsaj pet deležnih tega. Poglejmo, kaj se je dogajalo. Dva dni prej, sreda, dan študentskih volitev. Dekleta so delila letake po fakulteti in nagovarjala študente, da glasujejo za njih. Čisto običajno početje tistega dne. A ni bilo tako, kot je bilo videti na prvi pogled. Dekleta so tisti dan doživljala marsikaj. Do nas so pristopili različni fantje, dva bolj agresivno in nas poskušali zamotiti z vprašanji Ljubica, a ti lahko vzamem eno minutko, a mi daš malo svojega časa, ej ti si meni ful všeč, jaz bi ful imel tvojo številko, ej Miška, kam hodiš, zakaj ti nisem všeč, kaj nisem tvoj tip, jaz že praktično tečem po stopnišču gor. In razširi roke proti meni, jaz odskočim in stečem v študentsko pisarno, kjer sem se zatekla po pomoč. In to je bilo to, kar so oni želeli doseči, da bi se jaz umaknila, nehala delati kampanjo. Od povabil celo v skupne prostore na WC-ju, od povabil na kavo, jaz sem sama prejela najmanj 10 takih povabil. Poskusi tega, da bi te prijeli za zadnico ali za boke, ampak smo se v vseh teh primerih punce umaknile, odskočile. Kasneje so bile kakšne hujše opaske, kot Ljubica, nisi ti malo prelepa za politiko, taka bi pa lahko kje druge boljše zaslužila in podobne. Fizično so se nas zatikali po rokah, ramenih in po hrbtu zadaj. So komentirali zadnice, fotografirali zadnice. V trenutku, ko se je ena izmed deklet skušala otresti nadlegovalca, je to opazil eden izmed asistentov fakultete, sicer Marek Infant. Dogajanje je želel posneti, a moj nadlegovalec izbil telefon po tleh. In potem, ko sem se jaz odločila, da bi pristopila do varnostnika, sem se obrnila in kar naenkrat slišim prepir, vidim razbit telefon na tleh. Policisti so kljub temu ugotovili, da je glavni krivec Fant, ki je nadlegoval dekle s spolnimi opaskami. Policija ga je denarno kaznovala za kršenje javnega reda in miru v višini 250 evrov. Dekleta o imenih ne želijo govoriti, dokler policija ne razišče primera, a Marike jih dobro pozna. Poznam že študentskega zbora, konc koncem sem dve leti že poslanka v študentskem zboru in njihove obraze in imena poznam. Nekateri skupini povezani, drugi pa modro za študente. Gre za dve skupini, ki imata večino v študentskem parlamentu, ki torej odločata o denarju študentske organizacije, o 4 milijonih. Vprašali smo obe skupini, kaj vedo o domnevnem spolnem nadlegovanju. Odgovorili so le v skupini povezani, da o tem ne vedo ničesar in da ostro obsojajo povezovanje njihovega imena z omenjenimi očitki v medijih. Sicer pa bo več jasno, ko bo policija pogledala posnetke nadzornih kamer filozofske fakultete. Študentska organizacija se sploh ni pozanimala, kaj se je dogajalo, je samo dejala, da me lažemo in pač nič. Študentska organizacija z nami ni komunicirala glede tega. Vodstvo študentske organizacije z nami ni želelo govoriti, prav tako ne dva študenta, ki so ju dekleta prijavila policiji. Predsednica volilne komisije pa zagotavlja, da o dogodkih ne ve popolnoma nič. Dobili smo ogromno prijav kršitev. Glede omenjene kršitve, pa naši inšpektori niso zaznali nobene kršitve oziroma niso prejeli nobene prijave. Nadlegovana dekleta pa zagotavljajo, da so vse prijavile varnostnikom in na to še tako imenovanim inšpektorjem na volitva, študentom, ki so volitve nadzirali. Ko smo podale prijavo za nasilje, se je inšpektor nasmehnil in šel s kršiteljem na cigaret. Jaz sem govorila z vsemi svojimi inšpektori,
Naši postopki so še v teku, zato jih komentirati ne smem. Lahko pa povem, da te prijave glede omenjene kršitve, ki jo zatrjujete, nismo prejeli. Videla sem že mnogo podlih iger in mnogo poskusov nad vlade, ampak takšnih, da bi se zatekali k takšni obliki nasilja, pa ne. A ste poklicali ta dekleta, da bi se z njim pogovorili? Ste jih? Jaz takih podatkov ne moram dajati. Vi kot predsednica volilne komisije bi verjetno morali poklicati, ali ne? Te postopki so še v teku. In pogled proti drugemu članu volilne komisije, ki pred kamero ni želel, a je hkrati opozoril na vmešavanje filozofske fakultete v volitve, da so pomagali svojim študentkam. Vodstvo študentske organizacije se je na domnevna spolna nadlegovanja odzvalo pisno, da to ostro obsojajo. A hkrati so v navedbe deklet tudi podvomili, češ da so to lahko tudi politični interesi. Kot predsednica volilne komisije, a ste govorili s puncami? Ne, ker ne vem, kdo so te punce. Takšne navedbe bi bilo verjetno treba vsaj slišati, vendarle je šlo za dogajanja na volitvah. In dekleta so bila na policiji. Očitno eden izmed ostrejših, nizkotnejših spopadov nasprotnih skupin v študentskem parlamentu doslej. Kot pravi Jure, poslanec Iskre, ki je v opoziciji, na drugi strani ne izbirajo sredstev za dosego cilja. Ta modus operandi je konstanten že zadnjih 20 let. Ne? Nas je v bistvu sem presenetilo, kako dalje so šle še zadeve. Ne? Ker so uporabili res najhujše trike, kar so si jih pač lahko možno človek spomni. Ne? Ker smo očitno tako močno posegli v delovanje študentskih organizacij in razkrili tok korupcijskih afer. Očitno jim Jure predstavlja neko grožnjo. To je njegova fotografija in obtožbe proti njemu. Fotografija je v pisarni nasprotnikov. Jure je na dan volitev posnel nekoga, ki je delil letake z obtožbami proti njemu. Tako skrite jih je nosil pod plaščem. Ki ni študent naše fakultete, ampak je pač širil te letake. Si ti talo plakate? Kamo še tukaj noc? Ne, kon. Zdaj ga, ne? Da sem ukradil za 1500 evrov denarje na naročilnice in tako dalje. Ne? Kar je smešno, če, zato ker smo se pač mi, študente fizike ki so, in matematike, ki smo se, ki smo zmagali na volitvah, smo se odpovedali vsem seninam na fakulteti. Ena izmed aktivist skupine Iskra, Katja, je posnela še bolj neobičajen posnetek. Zdaj pač vidimo to skupino teh moških. A boš pa kako, ne? Ne bodo požlađi, faks. V tem posnetku recimo vidimo enega od teh gospodov, ki pride v avlo naše fakultete in v Iskrini majci ponuje alkohol. Ne? In vsi so nosili Iskrine majice, ne da bi v Iskri sploh vedeli, kdo so. Z njimi naj bi bil eden izmed študentskih funkcionarjev, ki je Iskrin nasprotnik, skupina Povezani. Zdravo, Sanče. A vi veste, da zlorabljate identiteto društva, pa se izdajate za nekaj kaznosti? Si ti član Iskre? Ne, Iskra nas je najela, da talamo, se nas prosil. Tukaj pa recimo v zadnji vidimo Roka Petriča, ki je tudi snemal to zadevo. Kje pa? A to? To je Rok Petrič, ki je snemal zadevo zato, da bi predložil dokaze volilne komisije. To so pa ti fantje, ki so se tudi zadrževali pred fakulteto skupaj z Rokom Petričem in delili neke čokoladice in pijače z Iskra nalepkami, pač z namenom kršenja volilnega pravilnika, da bi bile te volitve razveljavljene oziroma Iskra diskvalificirana. Posnetke smo pokazali enemu izmed fotografov, ki fotografira razne javne dogodke. Bil je na večjih tekmah slovenskega nogometa. Prepoznal je enega udeleženca, ki mu je na nekem dogodku grozil. Ja, takoj sem prepoznal v bistvu osebo, ki je držala škatlo v roki in je v bistvu delila alkohol. Njega sem že večkrat srečil v bistvu na tekmah, mi je v bistvu grozil, da mi bo v bistvu prijel opremo in razbil na moji glavi. To ni Iskra drugačno, upam, da smo ja. Smo z Iskre, kdo bo volil. Mi daš eno osebo na kolena. Nimam osebo na kolena, jaz sem pričel. Nimam osebo na kolena. Tudi o tem dogodku od volilne komisije nismo izvedeli ničesar. V bistvu mi za danes nič ne moremo reči. Popolnoma nič. Smo pa želeli v petek popovdne posneti uradno štetje glasov, a nam študentska volilna komisija tega ni dovolila. Menda zaradi varovanja osebnih podatkov. Kakšnih nismo izvedeli. Ta zadeva je pač čisti študentski divji zahod in pač z denarjem se lahko delala pač po mili volji. Kam torej gre teh 4 milijone evrov? Za senine, honorarje, za svetovalne pogodbe, recimo za ravno član Povezanih, Andrej Bole je dobil svetovalno pogodbo z direktorjem za 20 tisoč evrov, pač ne vemo točno, kaj je delal.
študenti pa nimamo nič od tega. Čeprav gre za denar, ki ga študentska organizacija dobi iz študentskega dela. Zato toliko bolj čudi trmasto že večletno ustrajanje ministrstva za šolstvo, da naj se študenti dogovorijo med sabo, da naj ostanejo neodvisni. Tako neodvisni, da niti računsko sodišče ne more pregledati njihovih financ. Mogoče pregleda že, a kaj več od tega ne. Društvo Iskra je predlagalo, da bi študentska organizacija Slovenije morala imeti status javnega prava, kar pa seveda ministrstvo in tudi študentska organizacija zavračamo. Če bi imeli status javnega prava, bi bile finance pod večjim nadzorom. Tudi domnevno preplačani kampus, ki ga študenti komaj poznajo. To, da želimo, da je študentska organizacija neodvisna od aktualne vlade, ampak želimo, da se sami seveda dogovorijo. Če mi ne moramo se proti mafiji sami boriti, ne? Mi rabimo državno intervencijo. 35-letniki, ki očitno hodijo zelo veliko v fitness, pridejo in pač te storitve niso zastonj. In če ti nekomu plača za to, da fizično grozi nekomu, je tu pač mafijska poteza. Tako računsko sodišče kot informacijska pooblaščenka sta si, kljub navedba ministrstva, enotna. Gre za osebo javnega prava. Gre za pravne osebe javnega prava v teh postopkih in takšno stališče je večkrat potrdilo tudi upravno sodišče, leta 2011 pa tudi vrhovno sodišče. Ste seznanjeni s tem, kaj se je dogajalo na zadnjih volitvah? Smo in smo izredno zaskrbljeni nad politično kulturo, zgroženi smo nad izredno seksističnimi prijemi, ki se dogajajo, zgroženi smo nad fizičnim nasiljem. Oni se hočejo nas znebiti, ker je tudi naša poslanka lani jasno in glasno obsojala njihove odločitve, ki so bile sumljive, denar je izginjal, sumljiv nakup kampusa in vse to. Oni hočejo to neovirano početi še naprej. A kljub temu ne razmišljajo o poostrenem nadzoru ali ukinitvi organizacije, ki je že leta bolj ali manj namenjena sama sebi. Ministrica je v parlamentu dala zavezo, da bomo do decembra pripravili spremembe zakona. Mimo grede, študentske organizacije so odlična izhodišča za kasnejše politične službe. Nekdani predsednik študentske organizacije Slovenije je vodja kabineta šolske ministrice. Nekdani predsednik Zveze študentskih klubov je poslanec Cerarjeve stranke. Nekdani predsednik študentskega parlamenta je zdaj v kabinetu premijeja Cerarja. Kot svetovalec za odnose z javnostmi.